Dobrodošli v podkastu Mladost na kmetiji. Dragi poslušalci podkasta Mladost na kmetiji, čas je, da spoznamo novega, nadobudnega mladega kmeta. To je Tilen Velkovrh, 23-letni čebelar iz Srednje vasi pri Polhovem Gradcu. Tilen ne samo, da strastjo skrbi za svoje čebele, ampak me je tudi za ta pogovor povabil na prav posebno lokacijo. Nahajava se v apiterapevtskem čebelnjaku. Tukaj v objemu narave lahko resnično občutimo moč in mir, ki ga prinašajo čebele. Tilen, lepo pozdravljen. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kako si? Krasen kraj za pogovor si izbral. Ja, super. Sicer imamo bolj deževen dan, ampak ne glede na to, nas tudi to ne ustavi. Najprej mi povej, kdaj si prvič prišel v stik s čebelami? Prvič sem prišel v stik s čebelami, mislim, da pri 14 letih, ko sem že v otroštvu želel imeti neko domačo žival, pa mi to doma niso pustili, kljub temu, da smo imeli v preteklem času kmetijo, ampak so me starši videli za neodgovornega, da ne bi mogel skrbeti ne za koze, ne za kure, ne za krave. Zato sem se potem nekje pri 14 letih umislil in pripeljal prvi dve čebelji družini k nam domov. Kaj pa je tisto, kar te je najbolj pritegnilo, da si se potem lotil čebel? V bistvu največ pozornosti v meni je to zbudil, ker dejansko se zavedam, kakšen pomen imajo čebele. Se pravi, da če čebel ne bi bilo, pravijo, da v 5 letih bi lahko človeštvo izumrlo, potem rad jem sam tudi med, obožujem te medene izdelke in v bistvu te čebele so tudi nekako malenkost drugačna žival, kakor živali na kmetiji. Se pravi, za živali na kmetiji je potrebno skrbeti vsak dan, je treba iti v štalo, zjutraj, začer, pri čebelah je pa ta zgodba malo drugače. Se pravi, so obdobja, ki je enkrat več dela, po zimi manj in v bistvu načeloma to me je, kako bi rekel, prebudilo, da sem se odločil za ta čebelarski poklic. Koliko si bil star, ko si se začel ukvarjati s čebelarstvom? Prvi dve čebelji družini sem pripeljal domov, ko sem imel 14 let. Pa si edini v družini, ki imaš veselje do čebel? To me tudi velikokrat vprašajo in prav zanimivo je, da sem jaz začetnik čebelarstva v naši družini. Nisem imel prej nobenih predhodnikov ali pa česarkoli. Je pa res, da sem imel tudi eno srečo. Se pravi, ko sem pripeljal prvi dve čebelji družini domov, sem potem mogel v okolici najti enega mentorja. Ta mentor je skrbel za moje čebele, mi je pomagal, me je učil in tako sva se dogovorila, da lahko te svoje dve čebelji družini pripeljem k njemu v čebelnjak. Ta čebelnjak je nekje 100 metrov zračne linije od naše hiše, kjer jaz živim. In potem tako se je vse skupaj začelo. Te svoje dve čebelji družini smo preselili v njegov čebelnjak, hitro sem dobil ključe in nato začel skrbeti za svoje dve čebelji družini, pomagal pri ostalih čebeljih družinah, ki jih je imel ta starejši gospod. Seveda pa zaradi bolezni pa starosti ta gospod ni več mogel urejati okolice, skrbeti za čebelje družine, tako da sem jaz v roku enega leta za vse to skupaj prevzel. Kar je pa zanimivo, je pa to, da v bistvu ta gospod je videl, kako z veseljem jaz to delo opravljam in ne glede na to, da nismo bili v nobenih sorodstvenih razmerjih, se je odločil, da pred svojo smrtjo, da ta čebelnjak men prepiše. In tako moram povedati, da od takrat, ki je bil ta trenutek, ki mi je ta čebelnjak prepisal, ni minilo pol leta, ko je ta gospod žal umrl. Tako da potem sem jaz sam ostal s temi čebeljimi družinami, s čebelnakom. V tistem obdobju, to je bilo obdobje 2 let, ko se je iz te dve čebelji družini razširilo na 30 čebeljih družin. In tako, se pravi, je potem kasneje bilo veliko dela. Se pravi, jaz sem imel stare pripomočke, zastarele sisteme in potem sem razmišljal, kako bi jaz lahko to pelal. Ob tem sem upravljal še razna študentska dela, izobraževal sem se za strojnega tehnika, delal sem v delavnicah s kovino, ni bilo sicer take povezave s tem, ampak vseeno.
Zagotovo je potrebno kar veliko znanja za pravilno ravnanje s čebelami. Kje si se vse to naučil? Ja, to drži. Bistvo, glavno, tukaj sta dve vrsti znanja. Eno znanje je teorija, drugo znanje je pa praksa. Teorijo sem pridobil na Čebelarski zvezi, sem se prijavil za mladega, za čebelarja začetnika. In to je v bistvu tak 40-urni tečaj, ki vsebuje teorijo in prakso. Sicer tista praksa je nekoliko v okrnjeni obliki, rečemo 8 ur, ostala je bila pa teorija. In takrat v tem izobraževanju sem pridobil veliko enega novega znanja. To pa že zaradi tega, ker jaz sem prej spoznal čebeljo družino čebele. In s tem, ker sem prej spoznal čebeljo družino, sem lažje sledil tem predavanjem, izobraževanjem. Bistvo to prakso sem pa pridobil od tega starejšega gospoda, ki mi je povedal določene trike. On je bil le star čebelar, čebelaril je nekje 40 let in je imel čebele zelo dobro pogruntane. In je točno vedel, kako se že na bradah panjih obnašajo, kaj je treba postoriti, česa ne, kdaj je treba točiti med, da je zelo kvaliteten, pa take stvari. Tako da. In vse to je prenesel na te. Tako, in vse to je prenesel na te. Sicer žal bi še kakšno stvar, ampak je prehitro odšel. Za koliko čebeljih družin torej skrbiš danes? Danes skrbim za okoli 120 čebeljih družin. Je pa tako, se pravi, zdaj v tem jesenskem, zimskem času se te čebelje družine zmanjšajo, lahko pride do kakšnega propada čebelje družine, tako da se številke malenko skrčijo. V spomladanskem času, ko je pa spet buren razvoj, pa se te družine razširijo, tako da to niha ponavadi nekje 10 do 20 čebeljih družin. Kako poteka pravzaprav dan, ko obiščeš čebelnjak? Vsi si najbrž ne predstavljajo, kaj vse je potrebno storiti, preveriti? Ja, ponavadi je tako. Se pravi, takrat, ko se jaz odločim za pregled čebelje družine, je treba izpolnjevati več pogojev. Bistveno je, da je lepo vreme. Se pravi, v dežju so čebele noter v panju in v bistvu upravljajo notranje opravila. To pa pomeni, da v bistvu stare čebele imajo nalogo, da varujejo vhod, pa da nabirajo med. In takrat, ko so stare čebele prisotne doma v družini v panju, je ta družina zelo lahko agresivna oziroma te čebele pikajo. Mlade čebele pa ne pikajo. Zaradi tega je treba izbrati eno lepo sončno vreme, ko grejo te stare čebele ven na pašo. In v bistvu je v panju samo mlada žival, zato je potem sam potek pregledovanja čebeljih družin pa to enostavnejši. Lahko smo tudi brez opreme, čebele ne pikajo in potem je to delo tako zelo prijetno, sproščujoče. Kako se tvoje delo potem spreminja skozi letne čase? Se pravi, delo je kar razporejen, se pravi od spomladanskega, poletnega in jesenskega dela, pa potem imamo tudi zimsko delo, ker to delo ni povezano s čebeljimi družinami, ampak z promocijo izdelkov, s prodajo na tržnici. Se pravi, spomlad se začne, da najprej pogledamo, koliko čebeljih družin je preživel, pogledamo, če imajo dovolj zaloge hrane, a so slučajno čez zimo pojedle, če niso, pustimo, če so pa slučajno pojedle, poskrbimo, da nima čebelja družina. Se pravi, je treba poskrbeti, da ima čebelja družina dovolj hrane. V primeru, da jo nima, in dodatno damo sladkorno raztopino, nakrmimo. Potem v spomladanskem času do poletnega je buren razvoj, je treba poskrbeti, da čebelje družine ne grejo na roj. To se poskrbi tako, da je treba pravočasno, rečemo, enkrat na teden oziroma v roku 10 dni čebeljo družino pregledati, videti, kakšna je situacija, kaj se v čebelji družini dogaja in tako preprečevati rojenje. Rojenje pa preprečujemo na tak način, da v bistvu razširimo prostor. To je čist, bom zdaj na kratko enostavno povedal, zakaj pride sploh do rojenja. Se pravi, jaz čebelarim v panjih AŽ in AŽ panji so sestavljeni tako, da imajo spoden del, ki se imenuje plodišče, vmes je matična rešetka in zgoren del, ki se imenuje medišče. In v spodnem delu poteka razvoj čebel. Se pravi, po tem spodnem delu se matica giblje, odlaga jajčeca, in čebele ta jajčica hranijo in skrbijo, da se čebelja družina razvija.
Zgoren del je pa v bistvu imenovan medišče zaradi tega, ker odvečno zaloge hrane, ki jo naberajo, jo prenesejo v zgoren prostor in potem tudi mi čebelari iz tega zgornjega prostora poberamo sate in stočimo med. In v primeru, da vspode je rata gužva, se pravi, da je preveliko število čebeljih družin, se matica ne more več gibati po celem prostoru. In ker se ne more gibati po celem prostoru, ona pa oddaja feromone, potem na takrajnih satih hitro čebele zaznajo, ojej, nekaj je narobe. V tej čebeli družini pa mogoče ni več matice in naredijo paniko in hitro potegnejo iz jajčka nov matičnak, da naredijo novo matico, ker pa v praksi dve matici ne morata biti v panju, se potem lahko hitro zgodi, da ko se ena matica, ko ena matica gre k koncu iz legnitve, gre stara ven na vejo in temu postopku se imenuje rojenje. In v takem primeru moramo mi do časa poskrbeti in vspodaj razširiti prostor, da se družina ne razmnoži preveč. To pa naredimo tudi tako, da izkoristimo v tem primeru, vzamemo odvečne čebele ven, peljemo na drugo lokacijo 3 km stran, dodamo novo matico in tako naredimo novo družino. Za to družino pa poskrbimo, da se naprej normalno razvija in da ne pride do teh neželenih stvari rojenja. Verjetno so te tudi že kdaj popikale. Ja. Si imel mogoče kdaj alergijo? Res je, tudi to je ena zanimiva stvar. Se pravi, odkar se ukvarjam s čebelam, sem tudi prisoten s piki. In te prvi piki, se sploh spomnim zdaj v prstih, so bili zelo boleči, neprijetni. Čez čas v roku enega dneva so mi prsti tako tekli, da jih nisem mogel niti skrčati. Potem se pa to samo telo skozi leta navad. Zgleda, da dobimo v sebi ta protistrup čebeli in zdaj v zdajšnjih časih, ko dobim kakšne pike, nimam nobene reakcije, nobene alergije, nobene otekline. Edin vseeno je pa še zmer prisoten tist neprijeten občutek ob piku čebele. Se mi je pa zgodila tudi ena dogodivščina v samem začetku, ko sem pobiral čebelji roj. Ta čebelji roj je visel nekje 7 metrov na drevesu. In seveda, iz začetka mi je bilo škoda vsake družine, za vsako družino sem se boril, no, se je prav tako tudi zdaj, ampak sem hotel to družino dobiti. Takrat sem postavil lojtro, sem se oblekel v ta cel skafander čebelarski, kot zaščitno opremo, ki jo uporabljamo. Se pripravil, šel gor po lestvi, otresel roj v škatlo in kar naenkrat so čebele ratale jezne, sem jih dobil v spodi pod ta pajčolan skafander. In takrat na višini 7 metrov bil sem privezan z enim gasilskim pasom, sem imel pod obleko več kot 40 čebeljih družin in takrat sem hitro šel dol, obleko stekel, tekel 100 metrov stran v gozd, da so se otresel čebel in takrat v tistem obdobju, še zdaj se ga spominjam, kako so me čebele napikale, ampak srečni je bilo nobene hujše reakcije. Reakcije. Lahko pa še to omenim, kar. Se pravi, v samem začetku, se pravi, jaz sem začel s 2 družinami, imel sem jih 30, potem kasneje sem šel na več čebeljih družin, ampak to pustimo za kasneje. Dobil sem idejo, kako še povečati čebelje družino, ne glede na to, da bi jo kupil. Se pravi, bil sem študent v tistih časih, nisem imel veliko denarja in potem sem razmišljal, kako prijeti do novih čebeljih družin. In sem se spomnil, da sem na oglas bolhe oddal varno odstranim čebelji roj. In ker v bistvu ta oglas sem oddal, nobeno domačih ni vedel, takrat sem bil star 16 let. In sem rekel, ja, sej to je mobil tako smešno, se ne bo noben poklical. In en večer skupaj z mami upravljava eno nalogo, se pravi, in zazvoni telefon. Me kličejo iz Tacna, eni mladi fantje, da so prišli na vikend in da so tukaj videli en čebelji roj in kaj zdaj narest, da so pa zasledili ta moj oglas in da so me kar poklicali. In sem rekel, da ni nobenega problema, se bom jaz zdaj le usedil, me bojo pripeljali, pa bomo ta čebelji roj varno odstranili. Skupaj pridemo dol, se gledamo, je pa res, jaz pa nisem imel nobenih izkušenj, še nikoli nisem bil v stiku s tem in sem potem tudi jaz malo razmišljal, kako bi to sploh naredil. In sem rekel, nimam druge izbire, eno škatlo sem imel, sem dal škatlo v spodi, vsi so me zraven
gledali in čakali, kaj in bo. čakali, kaj bo. In jaz v tistem trenutku utresem ta čebelji roj, pol čebel je padel v boks, pol čebel je pa zletel. In jaz hitar tist zaprem, čebele so nas popikale okoli, vsi smo se razbežali, ampak še zdaj je ta čebelja družina prisotna tukaj v čebelnjaku, tako da takrat se je pol zanimivo. Srečno končal za vse skupaj, ampak je bil pa en tak dogodek pri petlaj, ki ostane v spominu. Ja. Kako pa je pomembna potrpežljivost pri čebelarstvu? Potrpežljivost je pa ena pomembnejših stvari. To pa predvsem zaradi tega, ker to je ali pri čebelarstvu, ali pa pri ostalih živalih en velik pomen. Se pravi, če smo mi nervozni, če nam nekaj ne gre, če smo mi, kako bi rekel, pod stresom, to žival začuti. Ali je to pes, hišni ljubljenček, ali živali na kmetiji, enako je pa pri čebelah. In takrat, ko smo mi nervozni, potem tudi čebelja družina postane nervozna in potem tako delo je zelo težko oziroma lahko rečem skoraj nemogoče. Tako da za takrat, ko se podstopimo delati s čebelam, ne smemo biti ne nervozni, moramo izbrati pravo vreme in potem je to delo zelo enostavno. Pa si se od čebel naučil še kakšnih drugih življenjskih lekcij, vrednot? Se pravi, če sam pomislim, potem, ko sem jaz začel čebelarc, sem bolje spoznal, kako je čebelje družina, koliko časa čebela živi in sem ugotovil, da čebele se ležejo 21 dni in po 21 dneh pridejo na svet, njeno življenje je pa zelo kratko, se pravi nekje okoli 40 dni, to govorimo za letne čebele. Potem se pa te dni, kako bi rekel, krajšajo ali pa daljšajo. V tistem obdobju, ko je bolj intenzivna paša, so čebele bolj zgarane, več dela imajo naloženo in posledično tudi hitreje umrejo. V tistem obdobju, ko pa ni čebeljih paš, ko nimajo takih aktivnosti, je pa potem ta čebela tudi nekoliko dlje časa na svetu. In v bistvu, ko pogledam, ko se čebela zveli, pa do njene smrti skozi dela. In to, v bistvu to vrednoto delanja, marljivosti, pridnosti te čebele, se bi mogli tudi mi zavedati, ko mi imamo pa vse zdravje, in ostale vrednote, pa še vseeno kljub temu jamramo, tako da mogli se bi pogledati, kakšno življenje imajo čebele, čez celo leto delamo, čaka jih smrt, ne živijo dolgo, pa so še vseeno vesele. Lahko bi nas kaj naučile. Tako, tako. Rad tudi druge ozaveščaš o pomenu čebel. Ja, tudi se pravi, jaz sem bil enkrat sam v tem stiku, se pravi, ko sem imel čebelje družine, nisem imel nobenega tazga predhodnega znanja, sem si poiskal mentorja in takrat sem videl, kakšen pomen je imeti mentorja, ko si ti na začetku in kaj vse me je naučil. Zaradi tega, ker sem jaz pridobil to znanje, ga želim potem tudi naprej predajati ostalim mladim čebelarjem, starejšem. Imel sem tudi primere, mislim, da 3 do 4 čebelarje. En čebelar je bil mlad čebelar, isto začetnik, se je želel naučiti nekaj novega. Sem jaz stal ob strani, sem mu pomagal, skupaj sva pregledovala, učil sem ga. Bistvo je, da še zdaj čebelari, tako da mu je uspelo. Potem sem imel pa tudi primer, ko so v družini imeli čebelarstvo, se pravi, to čebelarstvo je bilo bolj ukrjeno samo za domače potrebe, pa je potem smrt preprečila, da ni bilo več nobenega skrbnika za čebele, potem so se pa sami doma odločili, da bi pa mogoče to zaradi te tradicije starega očeta vsen prevzeli čebele, pa peljali to naprej. In takrat sem jaz tudi stopil v stik z njimi, so me pokontaktirali in sem jim priskočil na pomoč, pa pomagal, pa počas naučil, potem kasneje sem jim pa tudi svetoval razno izobraževanja, tečaje, dal sem jim literaturo, potem pa, ker je bila volja, pa to tudi tukaj na tem mestu še danes čebelarja. Tako kot sva že na začetku povedala, se danes nahajava v apiterapevtskem čebelnjaku. Tako, drži. Kako bi ga opisal? V bistvu ta apiterapevtski čebelnjak je zame nekaj posebnega. To pa zaradi tega, ker tako, kot sem na začetku omenil, jaz sem začel z 2 čebeljimi družini, dobil sem čebelnjak s 30 čebeljimi družinami. Potem je bilo pa tisto prelomno obdobje, ko sem jaz razmišljal, kaj zdaj narediti. Ogromno dela imam, nič mi ni doma, a zdaj povečati, pa se iti bolj na profesionalno čebelarjenje, ali vse skupaj zmanjšati.
In takrat se mi je v tistem obdobju se mi je ponudila ena super priložnost. Na internetu sem zasledil, da se je prodajal komplet čebelarstvo. Sem jaz kontaktiral tega gospoda in smo se dogovorili. In takrat v tistem obdobju sem jaz kupil komplet čebelarstvo. Se pravi, kamion, čebelje družine in pa vse te pripomočke, ki jih potrebujemo za pridelavo medu, za zbijanje satnih okvirjev, za topljenje voska, za izdelavo pogač. In v bistvu s tem sem si jaz zelo poenostavil vse te sisteme, katere je potrebno narediti, da lahko čebelarimo skozi celo leto. In v tem obdobju, se pravi, ko sem kupil to čebelarstvo, se je moje čebelarstvo povečalo nekje na 100 čebeljih družin, potem je pa treba razmišljati vsako leto, da se gre, da je nekaj novega, da se gre nekaj naprej. In sem prišel na idejo, da bi jaz postavil apiterapevtski čebelnjak. To idejo sem dobil tudi na podlagi tega, kaj delam pri enem mizarju, izdelujemo masivno notranje pohištvo in imam nekaj orodja, nekaj izkušenj, tako da sem se to podstopil. Najprej se je narisalo načrte, iz teh načrtov se je razbral, kakšen material potrebujemo in koliko. Se je šlo v gozd, smo sekali, dal na žago, čebelnjak postavili, potem se pa v bistvu konstrukcija pa streha je bila pokrita, čebelnjak je stal, pa začela bolj ta fina dela, kako se pravi, bo sam ta čebelnjak noter upremljen, na kakšen način, kakšne posebnosti ima za ostale obiskovalce, ki si ga lahko pridejo ogledati. In je enih par takih posebnosti tega čebelnjaka. Noter v samem čebelnjaku je ena steklena stena. In ta steklena... Zraven katere zdaj sediva. Tako. In v tej stekleni steni so čebele. In te čebele lahko mi si ogledujemo skozi vse letne čase, od spomladi, jeseni do zime in dejansko vidimo, kako se ta čebelja družina obnaša. In na podlagi tega lahko potem tudi kaj podebatiramo, kakšna je trenutna situacija. Potem še ena druga zanimivost tega apiterapevtskega čebelnjaka pa je, da v bistvu na sprednji strani, kjer so panji, so vsi te panji poslikani. Poslikani so z enimi takimi motivi, ki sem si jih jaz sam izbral in imajo določeno zgodbo. Se pravi, če pogledamo od spredaj čebelnjaka dol v pogled Polhovega Gradca, vidimo, da si te panji in te poslikave sledijo en zraven druge. In teorija teh poslikav je, da najbolj desni panj je poslikan Piran pa Sečoveljske soline. In tudi, če pogledamo v naravo, na najbolj desni strani je morje. In te poslikani panji, 10 jih je, grejo vse do Ptuja pa Kurentov in tudi, ko bomo pogledali skozi čebelnjak ven, na levo stran se pa tudi tam pač nahaja ta Ptuj. Tako da je v bistvu nekako tudi orientacijsko povezano med sabo. Povezano postavljeno. Malo pojasniva še, kaj sploh je apiterapija? Apiterapija, se pravi, da najprej povem, se pravi, leta 2022 sem se jaz izobrazil na državni ravni in sem postal poklicni apiterapevt in pridobil določen certifikat, da lahko potem tudi upravljam apiterapevtske storitve. Sam pojem apiterapija je zelo obsežen. To pomeni, se pravi, apiterapija se navezuje na panski zrak, potem na masažo z medom, na priprava izdelkov, se pravi, čebele nam ponudijo cvetni prah, med, matičen mleček, propolis in kako dejansko vse te snovi, ki jih pridobimo iz čebele, skupaj med sabo zmešamo in na tak način lahko naravno pomagamo ljudem, ki imajo težave, da si ukrepijo imunski sistem, premagajo prehlad in take stvari. In v bistvu ta čebelnjak, v katerem smo se trenutno nahajamo, je namenjen za dve apiterapevtske storitve. Ena apiterapevtska storitev je, da si lahko lajšamo tegobe spodnjega ali pa zgornjega dela dihal skozi masko. Druga storitev pa je povezana z apiterapijo masaža z medom hrbta. Jo izvajaš tudi sam? Tako, tudi sam jo izvajam, tako da je za preizkusiti. Odlično. Pa si tudi sam kdaj izkusil kakšne pozitivne učinke te terapije? Zelo dobro vprašanje, z veseljem odgovorim. Se pravi, če hočemo nekaj pomagati, na nekom drugemu izvajati, je bistvo, da to sami izkusimo
in da potem vidimo, kako to na nas deluje, kako si mi s tem lahko pomagamo. In isto takrat, ko sem se izobraževal na masaži z medom, sem jaz vadil na nekom drugem, drug je vadil na nekom mene, na meni. In tako sva spoznala drug drugega, se pravi, obe plati izobraževanja, se pravi, kaj ta masaža prinaša in pa kako jo izvajati. Enako velja za panski zrak pa to, tako da tudi čez čas, če imam jaz kakšne težave z dihali ali pa kakšen kašelj v težji obliki, se pravi, se tukaj usedem v čebelnjak, lepo upravim eno to terapijo in že po prvi terapiji so vidni rezultati. Tako da zdaj je pa v bistvu tudi plan te rezultate prenesti na druge, ki jim bi lahko pomagal in naredil neke dobre odzive. Nisi mi še povedal, katere vrste medu in izdelke ponujaš, izdeluješ? Vrste medu so pa zelo odvisne od letine. Se pravi, že sam med se od letine, od vsake letine zelo razlikuje. Se pravi, trenutno imam v ponudbi kostanjev med, ki je bil leta 2022 tudi nagrajen za državnim prvakom. Potem imam lipomet, cvetlični met in pa cvetni prah. In kateri je tisti, ki je najbolj primeren za masažo? Najbolj primeren za masažo je pa kostanjev met. Kostanjev. Kateri pa je tvoj najljubši? Moj najljubši je pa cvetlični. Cvetlični. Kaj pa Tilem počne, ko ni v čebelnjaku? Zdaj na uho mi je prišlo, da si motorist. Je to resnična informacija? Ja, tudi to drži. Se pravi, veliko je dela s čebelami. Jaz se najboljš počutim takrat, ko sem v čebelnjaku, ko sem v stikem s čebelam, imajo eno tako posebno energijo, sproščujočo, da se pa od tega malo odmaknem. Imam pa tudi doma v garaži parkiran en motor in potem ljubiteljsko grem na ceste, se vozimo po omejitvah, gremo na kakšne izlete, sploh v poletnih časih, ko so gužve, zastoji, vročina, je motor zelo primeren za take stvari. Kam pa se najraje odpelješ, imaš kakšno posebno priljubljeno destinacijo? Ja, tudi to imam. Moram izkoristiti, kar nam Slovenija ponuja. Se pravi, da je zelo majhna in ima veliko izletnih točk in veliko krat se odpravim točno proti morju. To pa zaradi tega, ker v bistvu poleti je velika vročina, lahko se skopamo, dobro sladoled imajo, tako da... Vse na enem mestu. Tako. Zanima te pa tudi mizarstvo. Ja, tudi to. Čeprav sem strojni inženir, sem v tem obdobju študentskega dela spoznal veliko različnih opravil v strojništvu, ampak potem, ko sem rekel, da mogoče pa to ni zame, da probam še kaj drugega, sem pa ugotovil, da je mizarstvo eno tako posebno dejanje oziroma delo, ki pa to mene veseli. Preden končava, bi ti rada zastavila še takih 5 hitrih vprašanj. Okay. Ti pa mi kar hitro odgovori, kar ti najprej pride na misel. Okay. Moj med je... Najboljši. Če bi bil čebela za en dan, bi... Preletel celo Slovenijo. Na motorju se počutim kot... Najstnik. Čebelar sem rad, ker... Pomagam čebelam in ozaveščam ostalim ljudem, o pomenu čebel. Čez 10 let bom. Upam, da priznani apiterapeut. Hvala, da si nam približal svet čebel in nas popeljal skozi vse zanimivosti tvojega dela. Želim ti veliko uspeha pri vseh tvojih projektih, naj bo to v čebelarstvu ali pa kje drugi. Hvala tudi vam za to prijetno povabilo in ta prijeten pogovor v apiterapeutskem čebelnjaku. Dragi poslušalci, upam, da ste uživali v tej epizodi in da boste tudi sami kdaj posegli po medu in cenili ves trud, ki stoji za njim. Tilen, še enkrat hvala in vse dobro. Hvala tudi vam. Z vami sem bila Kaja Zupanc, nasvidenje do naslednjič.